Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Zima se poslavlja in končno diši po pomladi, vsaj upam. Mi pa bomo tokratni belokranjski obzornik pričeli v snegu. V času zimskih počitnic je namreč naša ekipa podala na smučišče Gače, ki so ga pred pričetkom zimske sezone prevzeli novi upravitelji, ki imajo smele načrte. Kljub izredno nizkim temperaturam v času našega obiska je sončno vreme na Gače priklicalo veliko ljubiteljev zimskih radosti, še posebej tistih mlajših. Smučati je pravzaprav zelo lepo in zelo carsko. Se učimo smučati, pa tudi veliko se naučimo, saj tudi imamo tudi začetnike. Najbolj všeč mi je, ker je ful veliko snega. Pa lepa pokrajina. Meni je leto zelo dobro smučati, ker je ful veliko snega zapalo. Mladim smučarjem je bila na voljo tudi šola smučanja, ki sta jo vodila Športno društvo Zavoj in Smučarsko društvo Krka Rog. Šola smučanja deluje v bistvu tako na dva načina, bomo rekli večja. Ne? En je individualen sklop, se pravi individualna ura smučanja, kjer se uči ena na ena z inštruktorjem ali pa mogoče največ do treh tečajnikov, ki imajo podobno smučarsko znanje. Ta drug sklop, ki ga pa tudi ravno kar izvajamo, je pa tudi tečaj smučanja. Ne? Ta pride v poštev, bomo rekli, med počitnicami, ki imajo otroci prosto dopoldne. Kot pravi Frančič, se je v letošnji zimi smučarske šole udeležilo okoli 200 otrok. Zanimanje je letos nadpovprečno oziroma smo zelo zadovoljni. Je pa res, da imamo letos res dobro zimo, ne? Ker decembra, bomo rekli, da decembra snega ni bilo, pogoji so bili, bomo rekli, kar slabi in je tudi temu primerno tudi pol zanimanje. Ne? Začetek je bil zelo dober, v decembru smo pa začeli delati, ne? Tako da potem v januar nismo naredili niti enega dneva, ne? Potem so 2. februarja spet prežgali in je bil bil zelo dober, potem so se pa začele ene naše težave, ki je bil pač splet okoliščen tak, ne? Da smo pač, da se nam je pokvaril ratrak na vlečni poti od žičnice, potem nam je pač pokvaril se menjalnik kot bisa in so mogli en dan celo pač denar pač ljudem vrniti nazaj. Zato se pač opravičujem tudi vsem. Zato so se odločili v marcu pripraviti brezplačen dan odprtih vrat smučarskega centra Gače in tako vsem omogočiti, da si pobližje ogledajo največje dolinsko belokranjsko smučišče. Naprave so stare, mi smo prevzeli to 19. 10. Vemo, v kakšnem stanju od prejšnjega lastnika. Ne? Tako da bom rekel, če pač drugi ne vidijo, jaz sem sam pri sebi in z mojo ekipo zelo vesel, da smo spostavili spol take pogoje za smučanje, kakrči so. Dejstvo je, da jugovzhodna regija krvavo potrebuje smučišče na Gačah, edino v regiji. Tudi leto smo se pač tukaj dogovorili z občinami, smo se dogovorili v zameno za ta denar, smo jim dali karte, ne? Sem moram povedati, da bi mogli biti tudi one mečkim bolj odzivne, kar se teh stvari tiče, ne? Da pripeljajo otroke sem gor, da izkoristijo te karte. Ne? Njihovi načrti so smeli, vizija turističnega centra Gače pa dolgoročna. Želimo, da bi ta pač dolina z, tudi z tako smučiščem kot spodnjim delom nekako zaživela kot nek turistični center. Mi bomo letos pač upam, ne? Upam. Da bomo pač nabavili to infrastrukturo, da bomo imeli topove, da bomo lahko res v 36 do 42 urah, če bo temperatura minus 3 stopinje po noč, da bomo zasnežili smučišče, tako da gremo v nabavo topov. Potem bomo sedežnico bomo probali urediti, ampak vse je pač odvisno od te sezone, kako se bo končala. Za uresničitev te vizije se bodo še vedno redno javljali na razpise, upajo pa tudi na enako podporo bližnjih občin, kot so je bili deležni doslej. Tudi letošnje probleme želijo pustiti za sabo.
Težave so iz dneva v dan se dogajajo tlele gor. Naprave so stare prek 40 let. Zdaj smo pač ratrak, ki je leta 95 bil kupljen tlele gor prepelan, je pač je pogon se uničil in smo ga pač mogli 3 dni reševati. Je bil pa splet okoliči, ne, da je bil glih ratrak na vlečni poti gor, tako da pač, ki nam je crkljala tista žičenca BS1, nismo mogli druge vključiti. Ne. Ampak s to kapaciteto ljudi, ki je bil ti znan, bi mi lahko komotno delovali se za eno žičenco. Med zimskimi počitnicami so organizirali tudi brezplačen avtobusni prevoz iz več koncev Dolenjske in Bele krajine, ki pa je bil zelo slabo obiskan. Tako da ga v prihodnjem letu najverjetneje ne bodo ponovili. Pa bodi za letos dovolj o snegu. Obzornik nadaljujemo s povsem drugačnimi temami. Najprej se bomo posvetili Društvu Sožitje Bela krajina, ki letos praznuje 50-letnico delovanja. V srednjo prireditev ob jubileju so pripravili v Črnomaljskem kulturnem domu. Udeležil pa se je tudi predsednik države Borut Pahor, častni pokrovitelj slovesnosti. V Sloveniji deluje 52 društev sožitje, povezanih v zvezo. In v minulih 50 letih se je odnos javnosti do oseb s posebnimi potrebami v veliki meri spremenil prav zaradi teh društev, je poudaril predsednik države, ki je zbranimi delil tudi svojo osebno zgodbo. Zgodbo svoje tete, osebe s posebnimi potrebami in med drugim dejal. Ne gre samo za to, da je bila v teh desetletjih izvedena cela vrsta institucionalnih pogojev, ki so spreminjali pogoje za dostojno, dostojanstveno vključevanje teh oseb v družbo. Šlo je tudi, kot rečeno, za spremenjen odnos velike večine ljudi do oseb s posebnimi potrebami. Danes lahko z enim velikim veseljem, celo, če ni pretirano reči ponosom, opazujemo, da Slovenija lahko velja za zgled marsikateri drugi družbi, glede tega, kako večinsko prebivalstvo gleda drugačne ljudi, na ljudi s posebnimi potrebami. Zaradi društev sožitje, zaradi njihovega dela, je danes Slovenija boljša družba, je prepričan Pahor, ki se je tudi zahvalil vsem sedanjim in nekdanjim članom Belokranjskega društva sožitje za njihovo predano delo. Živimo v dovolj bogati državi, v dovolj bogati družbi, da je dovolj prostora za vse. In da lahko nudimo vsaj tiste minimalne pogoje za to, da se razvijajo tudi talenti pri ljudeh, ki so nekoliko drugačni iz teh ali onih razlogov. Da pa bi bili še bolj bogata, boljša družba, moramo vsi še veliko postoriti. Mislim, da mora biti naša ambicija, da ne glede na drugačnost, smo vsi ljudje, imamo vsi pravico do dostojanstva, imamo vsi pravico do približno enakih možnosti, glede na naše sposobnosti. Predvsem pa imamo tudi eno dolžnost, da tisti, ki morda kakšnih težav nimamo, pomagamo tistim, ki jih imajo. Res se je v 50 letih veliko spremenilo, vendar smo storili še vedno premalo. Do zdaj smo skrbeli predvsem za varnost oseb z motnjo v duševnem razvoju, pozabili pa smo na njihove človekove pravice. In zdaj je čas, da preidemo iz socialno-varstvenega modela na model človekovih pravic, tudi pri urejanju zadev, ki se tičejo naših sinov in hčera z motnjami v duševnem razvoju. Pravi predsednica Zveze Sožitje, ki je na slovesnosti še posebej pohvalila delo Belokranjskega društva Sožitje, ki je izvedlo veliko programov in dogodkov, namenjenih osebam z motnjo in njihovim družinam. Nanje se lahko zanesem, vem, da dobro delajo in kar je še pomembnejše, vedno nas upozorijo Zvezo, kaj je treba še postoriti, ker imajo stik z neposrednimi potrebami.
V imenu vseh treh belokranjskih občin se je za nesebično predano delo zahvalila vsem prostovoljcem sožitja črnomaljska županja Mojca Čema Stjepanovič. Lahko rečem, da smo kar veliko postorili. Mi je v zadovoljstvo, da smo tak složni, da držimo skupaj in da so osebe z motnjo zadovoljne, da je za njih lepo poskrbljeno. Tako da nekaj posebnega, kar bi bilo potrebno, je samo spoštovanje vseh do teh oseb, da smo strpni, da jih imamo radi in da jim pomagamo. Društvo sožitje Bela krajina deluje na območju vseh treh belokranjskih občin in šteje 276 članov. Od tega 84 oseb z motnjo v duševnem razvoju. Mlajši obiskujejo osnovno šolo Milke Šobar Nataše, starejši pa so vključeni v varstveno delovni center, kjer pridno delajo in razvijajo svoje talente. Število oseb z motnjo v duševnem razvoju je v zadnjem obdobju v Beli krajini nekoliko v porastu. Samo lani so v društvo včlanili 10 novih oseb z motnjo, pravi Domitrovičeva, ki že tretji mandat vodi društvo. Sem bila mati sina z Downovim sindromom in jaz se tak včasih vprašam, ker res jaz sem čisto vsaki dan na sožitju, odkot mi ta moč, pa mislim, da mi jo še on zmeraj pošilja, da naj poskrbim še in ne delam za te osebe. Tak da to mi je vodilo, to mi je zadoščenje in to me polni. V zadnjih letih namenjajo v društvu še posebno skrb osebam, ki niso vključene v varstveno delovni center, ki so doma. Vsak teden imamo na društvu sožitje v Beli hiši delavnice za te osebe, kjer ustvarjamo. Ali imamo likovne, kuharske, ali računalniške, gremo na kake predstave, tako da te zunanje pripeljemo k nam in je kar lepo poskrbljeno. Kolikor pa ne, jaz osebno obiščem na domu in doma ustvarjamo. Poslanstvo društva sožitje je pomagati tistim, ki zase ne morejo poskrbeti sami. Dati jim vedeti, da so tudi oni del našega življenja in del naše skupnosti, poudarja Domitrovičeva in dodaja, da vedno v ospredje postavljajo osebe z motnjo v razvoju, njihove družine, njihovo življenje, želje in hotenja. In tako bo tudi v prihodnje. Še ostajamo v Črnomlju, a se iz kulturnega doma selimo v staro mestno jedro. Tam so namreč konec minulega tedna pripravili zelo dobro obiskan dogodek, ki so ga poimenovali Razvajaj se v mestu. Številna društva in posamezniki so stopili skupaj in pripravili pester dogodek, katerega glavni cilj je bil privabiti čim več črnomalčanov iz svojih hiš v mestno jedro, ki sicer kaže dokaj klavrno podobo, a se občina že več let ukvarja s pripravo načrtov in rešitev za njegovo sistematično ureditev in oživitev. Staro mestno jedro je precej zapuščeno. Deluje nekaj trgovin, nekaj lokalov, ki se trudijo po svojih najboljših močeh. Opažamo, da se vsako leto pojavi kdo nov, skratka, da je nek interes. Tudi na teh prireditvah, ki jih organiziramo skupaj, vidimo, da ljudje radi pridejo v staro mestno jedro. Verjetno bi pa bilo potrebno pri sami infrastrukturi, pri stavbah narediti še kaj več. Mi se trudimo res vsak mesec, vsak dan se trudimo, da bi čim več mladih prepoznalo potencial Črnomlja, čeprav tudi majhen, bolj oddaljen od središča same Slovenije, ampak da prepoznajo, da je tukaj še skozi prostor, v katerem se lahko razvijajo, v katerem se lahko ustvarijo svoje nadaljnje življenje in se imajo fajn.
imamo nekako percepcijo, da se tukaj nič ne dogaja. Ne? Tako da je zelo lepo videti, da dejansko se malo živi ta center Črnomlja sam in da se dejansko tukaj nekaj dogaja, da lahko prispevamo tudi sami k temu, da se zberejo pač vse generacije od malih do najstarejših in ja, pozitivna stvar. K projektu so aktivno pristopili tudi dijaki, prepričani, da je Črnomelj mesto, ki lahko marsikomu marsikaj ponudi. Meni se zdi, da je to kar pomemben faktor, ker mladi smo kar velika populacija, sploh v Črnomlju, če se nas nabere, je to v bistvu cel trg lahko. In tudi kasneje se bo to prenašalo na naslednje generacije, mi bomo vodili svoje posle, mlajši pa prevzeli naš posel sedaj. Če si v teh vodah, KBŠ, MCBIT, se najde, da je nekaj, vedno je nekaj. Ali so koncerti dol v klubu, ali so kakšne izmenjave, so kulturni dogodki, nekaj je, nekaj se najde, skoraj se nekaj najde. Projekt je bil vnovičen dokaz, kaj vse se lahko naredi, ko ljudje stopijo skupaj. Zelo smo tukaj hvaležni tako društvom, kot različnim podjetnikom, vrtcem, šolam, ki pri teh zadevah priskočijo nekako k sodelovanju, so veseli, da se lahko pokažejo. S tem privabimo tudi njihove starše, prijatelje, ki tako preživijo lep popoldan. Ustvarjalci družabnega življenja v mestu pravijo, da je njihov največji izziv, kako privabiti ljudi na dogodke, ki jih pripravljajo. Dan danes ja, pač tudi sami to vemo iz svojih projektov, ki jih organiziramo, da je težko ljudi nekako privabiti in pač jim pokazati, da je to dejansko dobro, kaj se tukaj dogaja, ne? Pač ker tega niso navajeni, tako da pač ja, super je to, da pridejo sem, da so prepoznali, da je ta dogodek super, da se lahko zabavamo, da je tudi Črnomelj zabavno mesto, v katerem se nekaj dogaja in da ni pač tam. Pravzaprav ni nekega recepta ali pravila, kdaj ja, kdaj ne. Veliko krat pridejo, moramo reči, da so prireditve lepo obiskane, ni pa to pravilo. V okviru tokratnega razvajanja v mestu, katerega glavni cilj je bil obuditi dogajanje v starem mestnem jedru Črnomlja, so premierno predstavili tudi novo aplikacijo Travel Air Slovenija, ki jo je kar 8 mesecev ustvarjalo 10 udeležencev delavnice v belokranjskem podjetniškem inkubatorju. The application we did here is to explore the cultural heritage of Chernobyl. We started, we had a workshop in the city with the people where we learned to model in 3D. So all the content in the application is actually made by the people here. The idea is that through augmented reality you can experience cultural heritage, learn about the city in a more engaging way, more you can actually see the models, the objects, learn about it. So we're hoping to create a tour through the city where people will look at let's say Sveti Duh, Sveti Peter, learn the history, what happened through the timeline, through an app. V glavnem smo izdelovali modele, 3 modele, pač ta Črnomaljski grad, cerkvi 2 in v glavnem je bilo to. Šli smo bolj od osnov, od začetka izgradnje do tekstur, sodelovali smo v uredi, ni bilo nobenih težav. Meni je bilo malo lažje zaradi prejšnjega znanja že iz tega področja. Pri drugih sodelovalcih je bilo pa malo težje, ker niso imeli znanja predhodnega. Vsi, ki so aplikacijo že preizkusili, so z njo več kot zadovoljni, pravijo njeni ustvarjalci. So far we also took the application. We were in Amsterdam in a SEM for Epson with glasses. They're very excited about it. I think it shows a lot of potential for tourism. The idea that you can actually see physical 3D models in your environment. Animations, text, voice, images. So far we got a very nice reaction. I think it's a start. Aplikacija, ki ji bo možno dodati tudi nove vsebine, je torej postavila Črnomelj na zemljevid er turističnih destinacij. Medtem ko se v Črnomlju prizadevajo oživiti staro mestno jedro in na javnih razpisih pridobiti sredstva za njegovo prepotrebno obnovo, pa so se v Semiču že pred nekaj leti lotili celovite ureditve njihovega trškega jedra. Kot kaže, bo končana leta 2021.
V okviru projekta Misterion, ki ga sofinancira Evropska unija, so se konec minulega leta lotili celovite obnove muzejske hiše v centru Semiča. Poteka vse po načrtih, mogoče samo to, da smo morali nekoliko preprojektirati zaradi slabe konstrukcije zidov, ampak sedaj imamo že dopolnjeno gradbeno dovoljenje in samo nekako se čaka, da bodo ugodnejše vremenske razmere, da se potem pričnejo ročitvena dela. Od zidov prve škatle naprej se objekt zruši in potem na novo zgradi. V kletnih prostorih pa se že dogajajo injektiranje in vsa ostala poglobitvena dela, tako da stvari tečejo. Teče tudi celovita obnova hotela, ki je dobil novega lastnika. Hotel se na srečo res celovito obnavlja, ne samo zunanjost, kot vidimo, ampak tudi celovito se prenavlja tudi notranjost in lastnik nam zagotavlja, da bo to nekje že okrog 1. maja, bomo lahko že pokukali noter in bomo tudi postreženi, tako da se že res veselimo tega, ker je bil kot eden pomembnih objektov na našem trškem delu res potreben obnove in nam ni bil ravno ponos takšen, kot je bil. Lotili pa so se tudi celovite obnove njihove župnijske cerkve svetega Štefana, ki še dolgo kliče po obnovi. Se je bila nazadnje obnovljena pred dobrimi 100 leti. Leta 2007 so sicer prekrili ladjo cerkve in zadnjih 2 letih obnovili barvna okna, zdaj pa se lotevajo celovite obnove zunanjosti in notranjosti cerkve. Doslej je šlo to postopoma. Ko se pa lotevamo notranjosti cerkve, pa ne moremo kaj dosti postopoma in je treba pač ugrizniti, čeprav je velik zalogaj, vendar drugače ne gre. Obnovitvena dela na strehi zvonika so že v teku. Pred 1. majem pa začnemo s podiranjem, rušenjem notranjosti. Ohranili bomo star kamnit tlak, ki je pod sedanjim keramičnim, potem obnovili klopi, omete, elektroinštalacije, ogrevanje in pa tudi glavni oltar in oltar proti ljudstvu. Tako da zalogaj je precejšen, kamen po kamen pa bo. Ker gre za velik zalogaj, so se lotili zbiranja denarja tudi s pomočjo dobrodelnega koncerta. Na pomoč so pristopili številni nastopajoči, od voditelja Jureta Seška do Nuške Drašček, Erojke Aromatika, ansambla Igor in Zlati zvoki ter Slovenskega okteta. Željo, da bi zbrali čim več denarja, so se vsi odrekli honorarja. Na dobrodelnem koncertu so zbrani zapeli in namesto stiska rok zaploskali tudi semiškemu župniku Luki Zidanšku, ki je prav ta dan praznoval rojstni dan. In si zagotovo zaželel, da bi jim čim prej uspelo zbrati potreben denar za projekt celovite obnove cerkve. Za obnovo strehe zvonika in pa notranjosti so zaenkrat predračuni dobre 500 000. Upam, da ne bomo tega preveč presegli, potem pa ostane še fasada, okolica in še nekaj malenkosti. Nekaj donacij so že pridobili in tudi občina Semič je v letošnjem proračunu že zagotovila 60 000 evrov. Računamo tudi na pomoč križniškega reda, ki je lastnik naše župnije in pa potem še na različne načine zbiramo sredstva, kot je tudi ta dobrodelni koncert. Ljudje, ki so v enem popoldnevu kar 2-krat napolnili dvorano kulturnega centra, so poleg vstopnic za dobrodelni koncert, ki so znašale 15 evrov, darovali tudi prostovoljne prispevke. Kar priča, da si ljudje želijo, da bi bila cerkev celovito obnovljena.
Gotovo si ljudje tega želijo in se tudi tega zavedajo, da je cerkev ne samo pomemben spomenik lokalnega pomena, kulturen spomenik za vernik, ampak tudi za vse ostale, se pravi za nas kot semičarje, ker to dediščino kulturno moramo varovati naprej, da jo lahko zapustimo našim zanamcem, tako kot so jo nekoč urejali in popravljali tisti naši predniki, da imamo danes to, kar imamo. In ljudje se tega zavedajo in čutijo, da je cerkev naša in tudi na nek način naš ponos, naša veduta Semiča in sem vesela, da so to razumeli in pristopili. Z dobrodelnim koncertom so sicer zbrali kar nekaj denarja, vendar veliko premalo za tako velik projekt, ki so se ga lotili. To je velik zalogaj, vendar verjamem, da ko bomo začeli, da bomo stvar tudi speljali do konca. Tu v ozadju je tudi križniški red, ki je tudi na nek način porok, da bo zagotovil tudi večji del sredstev, pa tudi občinski proračun bo gotovo moral še naslednje leto kaj dodati in pa še kakšen tak koncert bo treba narediti in verjamem, da nam bo skupnimi močmi uspelo. Ker obhajamo leta 2021 200 obletnico posvetitve sedanje cerkve, da bi tako notranjo kot zunanjo zasijala v polnem sijaju do te obletnice. Kako hitro pa bo to šlo, pa bomo videli. Cilj je, da bi uspeli do leta 2021. Če bomo pa uspeli, je pa odvisno tudi od blagoslova od zgoraj in od dobrih ljudi, ampak računam, da skupnimi močmi zmoremo. Leta 2021, ko bo končana obnova župnijske cerkve, bodo torej v Semiču zaključili celovito obnovo in ureditev njihovega trškega jedra. Splavaj misel na krilih hitiči, na cele. Branim petjem tria Erojka aromatika končujemo tokratni belokranjski obzornik. Želimo vam veliko toplega pomladanskega sonca, čeprav vremenska napoved ni najboljša. Pa srečno!